Razstava naslovljena Prisotnosti, Metka Kraševec in njeni študentje, se je torej realizirala letos v Kibla portalu. Z umetnico Metko Kraševec smo se dogovarjali za to razstavo že v letu 2016. In zelo smo veseli, da nam je torej uspelo narediti to razstavo še v času njenega življenja. Torej, na razstavi se predstavlja 31 umetnikov, pravzaprav se je simbolično pokrilo, kajti Metka Kraševec je učila na akademiji, na Ljubljanski akademiji za likovno umetnost, točno 31 let. In sicer pričela je že leta 77 in se upokojila leta 2008. Torej, na razstavi se predstavlja tisti študentje, ki so pri njej torej, ali diplomirali, ali magistrirali, ali opravili specialko. Namreč Metka Kraševec je na akademiji učila mali akt ali večerni akt, to pomeni, da je v bistvu imela vse generacije, ki so takrat hodile na akademijo, jih je poučevala. Torej, izbor ni bil lahek, ampak nekako v bistvu v celoti bi lahko rekli, da predstavlja en taki lep pregled torej umetnosti, umetnikov, njenih študentov in predvsem je tukaj vidna ta raznolikost njenih študentov. Torej, ta razstava, kot sem že omenila, je nastala prav na željo umetnice in njena edina rdeča nit je torej njeni študentje. Nismo iskali globljih povezav, ampak smo predstavili torej poudarek na Metko Kraševec, na njen razvoj. Tako da lahko rečem, da je na tej razstavi ena mala retrospektiva njenih del. Torej, od njenih prepoznavnih rdečih slik, torej rdečega obdobja, do risb iz 80-ih, do kolažev, do seveda serije Prisotnosti in teh angelskih obrazov, se pravi tega modrega obdobja, ko bi lahko rekli, in vse recimo do danes, ko je torej več ni imela moči za veliko sliko in je slikala pravzaprav male slike, ki so pravzaprav kot neki dnevniški zapisi v povezavi z pesmi, ki jih je pripisala seveda kasneje, ko je delo naslikala. Metka Kraševec je bila izjemna ženska. Ni bila feministka, je naredila pa, je pa orala ledino slovenskim slikarkam. Definitivno je lahko zaradi tega nekako imamo za eno vodilnih umetnic. Bila je prva ženska, prva slikarka, ki je učila slikarstvo na Akademiji za likovno umetnost. Ker je bilo v tistem času dost težko, ker je bilo to pretežno moški poklic, se je morala neprestano potrjevati in iz leta spet znova in znova dokazovati. Potem bila je tudi prva, koliko je meni znano, slikarka, ki je imela samostojno pregledno razstavo v Moderni galeriji. Njen slikarski opus bi jaz razdelil mogoče na ene pet osnovnih delov. Od leta 1964, ko je zaključila diplomo na Akademiji za likovno umetnost, pa do leta 1971, je mogoče prvo obdobje, kjer se kot mlada umetnica, kjer se še izpopolnjevala potem in pa potovala in se izobraževala tudi po svetu. Nekako v tistem obdobju težko že govorimo o njenem avtorskem izrazu. Leta 71 oziroma na začetku 70-ih in celotna 70-ta pridemo v tako imenovano rdeče, oranžno obdobje. V njenih slikah, ki so sorazmerno velike, ki so večinokrat pokončnega formata, vidimo interjere, eksterjere in pa v teh slikah ni oseb. Ne? Razen z zelo redkimi izjemami. Potem pride 80-ta, ne? Nova podoba, poroka z Tomažem Šalamunom, marsikaj spremeni v njenem likovnem izrazu. Dela velike formate, barna karta se zelo spremeni, se pravi, če je bilo prej nekako reducirano rdeče, oranžno, črno in na odtenke, so zdaj slike zelene, modre, rdeče, barve se včasih tudi mešajo.
V teh slikah se začnejo pojavljati figure, velike figur s hrbtom, velike obrazov. Ta njena klasična izobrazba začne nekak noter počas prihajati in vid se pač tak nek, kako bi rekel, neke rahel vpliv pač tudi tega rimsko-grškega stila. Na konc 80-ih naredi neko potovanje v Južno Ameriko, ki jo zelo zaznamuje in je na nek način prelomno in od takrat naprej se pravi, v 80-ih letih je veliko večino stvari delala na papir, potem pa se vrne na platno in slike, formati se zmanjšajo in niso tako pokončni, niso vertikalni, ampak so pač horizontalni, primerni za pejsaže in tako naprej. In takrat stopimo, po mojem mnenju, v neko njeno zlato obdobje, to je pač ta modra faza, kjer pridemo do vseh teh obrazov, angelskih podob in tako naprej. To traja približno 10 let, do leta 2000, ko gre v Brazilijo in se potem začnejo, en kratek del so pač te brazilski pejsaži in istočasno se rodi Klara, njena vnukinja in je to nek nov motiv, s katerim pač potem ona v naslednjih 5-8 letih Metka nekako jo inspirira in je del njenih slik. Od 2010 prihajamo v nov cikel. Metka na nek način opusti velike slike in kot da bi se skršila, počas tudi zaključi z delom na akademiji, upokoji se in začne delati manjše fresko tehnike, to je imenovala, kjer je naredila akvarel in dodala pesem zraven. Ne. Ko bi rekel, prelomna razstava je leta 2013 Nox Portentis Gravida v galeriji Kurna in tam je pravzaprav vidimo pač nek novo smernico. To so zdaj ključna obdobja v njenem ustvarjalnem obdobju. Zdaj, pri tej razstavi v Mariboru, v Kibli portalu, je bila moja ena izmed teh želja, da bi pravzaprav vsa ta obdobja na nek način zaobjel. In se mi je zdel mogoče ob tem dost žalostnem trenutku, pač, da je mogoče vsem ta prav čas, da se potrudimo in da zberemo vsa ta dela na enem mestu. Zdaj, Metko je težko nekam umestiti, zaradi tega, ker je bila zelo samosvoja in še mogoče najbolj se čuti vpliv tega nove podobe v 80-ih. Vse ostalo je na nek način težji nekako določiti. Nek neoklasicizem se ves čas, neoklasicizem in simbolizem se na nek način se mi zdi, da se ves čas perpetuirata v njenih slikah, se pravi, se na nek način bolj ali manj pojavljata in izginjata. Torej, na razstavi imamo od portretov, avtoportretov, tihožitja, abstrakcija, krajine in vseh teh različnih motivov v slikarstvu in tudi različnih tehnik, seveda. Torej, od recimo pastoznih nanosek v olju Gigo de Breja do oljnega slikarja, izredno oljnega slikarja Marka Jakšeta, do recimo kot sem že omenjala, stripa, recimo Izar Lunaček, v glavnem različne tehnike v slikarstvu. Razstava je nekako, smo jo skušali torej postaviti v nekih dialogih z umetnico. Seveda, glede na to, da je tako pisana druščina teh slikarjev, umetnikov, ni bilo lahko. Ampak smo se torej osredotočili recimo v neki prvi sobi, manjši beli sobi, je kot ena kapelca, torej mala dela Metke Krašovec plus seveda kolaž, ki je kot neko vstajenje v bistvu kelih z eno dokumentarnim filmom splošnim.
Na to smo skušali te njene slike in ostalih umetnikov postaviti v dialoge. Tako da se pol začne recimo z avtoportretom Marka Jakšeta, gre za zelo zgodni avtoportret, pravzaprav je oljena lesenit, danes seveda že v privat zbirki, ki nekako ta avtoportret bi ga lahko celo slogovno in tudi po letnicah v bistvu primerjali recimo z večernim zvonenjem Metke Krašovec. Avtoportret Jakšeta je nastal leta 96, recimo dve leti predtem je naslikala torej večerno zvenenje in obe sliki predstavljate tako neko, kot neko angelsko podobo. Tudi Marko Jakše je upodobljen kot angel, čeprav v bistvu stoji samo za hruškovim drevesom. Na to stopimo seveda naprej Mitja Ficko, ki je torej tudi v bistvu nekako seveda mlajša generacija, torej on je magistriral pri Metki Krašovec, ampak nekako vemo, da torej imata atelje na Mohorju skupaj z Jakšetom, da sta tudi slikala skupaj. Pol recimo naprej se sprehodimo vse do Viktorja Bernika. Viktor Bernik je recimo v letošnjem letu dobival celo Jakopičevo nagrado. Tukaj se predstavlja pravzaprav z neznanimi oziroma manj poznanimi slikarskimi deli, ki so kot kolaži in tudi na nek način stojijo kot ena inštalacija tukaj. No, torej stopimo naprej od Viktora Bernika, vidimo slikarska dela Roberta Lozarja, gre za zadnjo serijo slikarskih del, ki dejansko delujejo kot neka abstraktna tihožitja. Še naprej recimo imamo Arjan Pregl. Arjan Pregl vemo, da v bistvu je poleg slikarja tudi odličen literat in tako naprej. In tukaj na razstavi se pravzaprav predstavlja zgodnja njegova dela, torej govorimo o velikih platnih v abstrakciji. To je bila pravzaprav predlog Metke Krašovec tudi, da imamo tudi nekaj abstraktnih del, torej da je ta abstrakcija predstavljena. Recimo zelo zanimiv tudi iz prve generacije Juri Kalan. Juri Kalan je seveda zelo prepoznaven slikar z svojimi portreti. Znan je potem, da torej slika izključno ljudi, ki jih pozna, zato da v bistvu dosti lažje oziroma še bolj zapečati ta karakter portretista, ki ga portretira in seveda je tudi nadgradil svoje slikarstvo z tako imenovanimi lesenimi kipci, ki so pravzaprav samo pobarvani kipci, ki pa že delujejo skoraj kot neke karikature. Seveda Petra Varl je tudi ključna umetnica na tej razstavi, njena risba recimo je tako prepoznavna, da pač deluje že dejansko kot slika. Na razstavi je recimo tudi umetnik, ki je danes žal že pokojen, to je recimo Boštjan Mesarec. Boštjan Mesarec pa namreč na razstavi predstavljamo njegova študentska dela, namreč dobil je v tretjem letniku akademije študentsko Prešernovo nagrado, prav za te dve deli, ki sta tukaj na razstavi, a je žal leto kasneje se smrtno ponesrečil in sicer v podvodnem hokeju. Na razstavi imamo recimo tudi Katarina Tomankracina, ki se pravzaprav kot slikarka tudi predstavlja z kiparskimi deli, z malimi figurinami, bi lahko rekli. Danes je sicer Katarina Tomankracina dela v mestnem muzeju, vodi tam restauratorski oddelek, a še vedno ustvarja kot umetnica. Seveda ne smemo na razstavi pozabiti recimo Aleksija Kobala. Aleksij Kobal vemo, da je zelo blizu Metki Krašovec, naredil je specialko pri njej. Nista imela razmerje samo študent in mentor, ampak dejansko sta bila že dobra prijatelja. Pravzaprav bi lahko to povedala o Metki Krašovec, da torej kot uspešna umetnica je bila tudi uspešna pedagoginja in ni bila samo pedagoginja, namreč ona je za te študente skrbela. Na razstavi imamo seveda tudi Sašo Bezjak. Recimo Saša Bezjak, ki je torej primitivna slikarka, kot ona reče, pravzaprav gre za eno tako otroško prvinsko risbo in seveda tudi dodaja vezenine. Tako da imamo eno lepo vezenino, ki je tudi zašita in pobarvana. Pol stopimo naprej, recimo zadnja generacija Metke Krašovec je bila tudi Carmen Bajec. Tudi Carmen Bajec se predstavlja za tako bi lahko rekli neko geometrijsko abstrakcijo, čeprav je rekla, da pravzaprav gre za pogled, ptičji pogled, torej kot iz aviona, ko vidimo recimo njivo, samo kot črte.
kljub temu, da so naslovi zelo zanimivi, kot je krave na paši, a jih ne, dejansko ne vidimo na slike, se tudi za Vajona v bistvu ne vidimo teh krav, ki se pasejo spodi. V tem pomenu recimo, pol stopimo še naprej po portalu, imamo torej Mojco Oblak, ki se tudi v bistvu predstavlja z enimi posebnimi deli, torej gre za en triptih, kjer pravzaprav se navezuje na zgodbo Lady of Shalott, torej na predrafaelite. Lady of Shalott je namreč bila lady, ki je torej bila zaprta v enem turmu in je lahko svet gledala samo skozi ogledalo in ga upodabljala z vezenino. In to se tudi pol, torej, slika z ogledalom, vezenina in pa seveda embrio. Naslednja recimo pol je Mica Marija Flegar. Marija Flegar je zelo nežna slikarka, akvarelistka, nežna slikarka. Recimo Mica Flegar je imela z Metko Kraševec posebno zgodbo, saj je na nek način bila kot neka nadomestna mama, ker je oče ji umrl v rani mladosti in so se tudi poznali. Potem recimo stopimo še naprej po portalu, imamo tudi recimo tim, torej Milana Goloba, ki je poročen skupaj z Natalijo Šeruga Golob. Oba dva sta bila recimo Metkina študenta. Zanimivo sicer to, da je Milan Golob predtem že zaključil fiziko, študiral tudi umetnostno zgodovino, tudi s filozofijo se je ukvarjal, bil je rednik likovnih besed in tudi malo kasneje se je vpisal recimo na študij slikarstva, ki ga je uspešno zaključil. In pa recimo njegova žena Natalija Šeruga je seveda bila kasnejša generacija Metke Kraševec, ampak danes oba torej delujeta v Radencih, kjer imata atelje. Natalija Šeruga je recimo dobila tudi študentsko Prešernovo nagrado. Irena Romih se pravzaprav predstavlja zelo z zanimivimi deli, ki delujejo pravzaprav kot neki printi, ampak gre v bistvu za čisto natančno slikanje na kapa ploščo in tudi postavitev, ki deluje kot neka slika. Zelo zanimiva je recimo na razstavi je tako imenovana op art soba, to je naša torej črna soba, kjer predstavljamo torej Mojco Zlokarnik in pa Dušana Fišera. Seveda skupaj z sliko Metko Kraševec. Ta namreč črna podlaga bi rekla, da naredi še večjo to optično, še bolj optičen pogled. Recimo Mojca Zlokarnik, ki je torej prepoznavna po tej geometrijski abstrakciji, dejansko na črni podlagi za to močno rdečo barvo poudari neko to optičnost slike in seveda Dušan Fišer, ki je naš eden redkih torej op art slikarjev. Na razstavi imamo tudi še recimo v mlajšo generacijo spadajo tudi Matit Zonenwald, ki dela že svetlobne inštalacije, njegove slike so pravzaprav že kot eni objekti, recimo Živa Žitnik, ki je zelo znana z njenimi portreti, Rok Predin, ki je seveda svetovno priznan umetnik, namreč Rok Predin, torej zelo prepoznavn v Angliji, namreč deloval je tudi z Kraljico in pa seveda za Rolling Stone se je delo recimo 3D animacije in pa tudi za Take That in tako naprej. Zelo zanimiva je tudi recimo ilustratorka Maja Kastelic. Maja Kastelic vemo, da je zelo mednarodno priznana ilustratorka in recimo na razstavi imamo tudi lutko, namreč ta ilustracija, govorimo o ilustraciji, ki seveda nima besedila, ampak govori kot slika in tudi je nastala torej manjša lutkovna predstava, ki se je pravkar, ko smo postavljali razstavo, torej zaključovala v Mariboru, naslov je seveda Deček in hiša. Preko nje recimo imamo Izara Lunačka. Izar Lunaček tudi trenutno recimo deluje v Španiji in po svetu. Zelo prepoznavn stripa, ima odličen blog tudi in pa seveda je tudi filozof in tako naprej. In na razstavi se torej poleg ene serije stripa predstavlja tudi z tem palčkom, palček Poldi, ki je zelo zabaven tudi na tej razstavi. Gre za bistvo kipec narejen z gipsa, tako kot vrtni palček, le da ima en lep dodatek še. Tudi zanimiva, ko sem že omenila, recimo ilustracije, ilustratorka Barbara Jurkošek. Barbara Jurkošek je namreč, ima zelo zanimiva dela, torej slikana na juto.
In sicer ona se ukvarja pa z znanstveno ilustracijo in tudi z tem, kdaj torej govorimo o umetnosti in kdaj govorimo o kiču, kar tudi zelo lepo predstavi na svojih delih. Na razstavi imamo tudi recimo Andrej Brumenčop, odličen umetnik, tudi študent Metke Kraševec, predstavlja se recimo z lepim, z odličnim delom Nevesta. Pravzaprav to delo je nastalo posebno tehniko, ki je torej gre za na nek način slepo slikanje, saj je slikar uporabil akvarel na platno. In seveda kasneje je dodal tudi bolonsko kredo in škrob. Tako da bi lahko rekli, da je dobesedno, ker akvarel vemo, da se uporablja le za papir, sprobavo je na platno in se to zelo hitro suši. Torej, umetnik je celo rekel, da je tako hitro se mu sušilo, da je skoraj da v bistvu moral slikati po spominu. Na razstavi imamo tudi zanimiva dela od Anje Jerčič-Jakob. Anja Jerčič-Jakob se pravzaprav predstavlja z sliko in pa tudi z malimi dekoriranimi debli, kjer uporablja recimo jajčno tehniko. Zelo zanimiv pristop k umetniškemu delu. Na razstavi imamo tudi Mari Vrenko, ki spada v prvo ali drugo generacijo Metke Kraševec in se predstavlja torej z dvema umetniškima deloma, ki sta tudi obe že v privat zbirkah. Študentka Metke Kraševec je bila tudi Zvonka Simčič. Zvonka Simčič je pa tudi znana performerka, in tukaj se recimo na razstavi predstavlja z videom. Video, ki je zelo zanimiv, deluje kot en kaleidoskop, lahko bi ga v bistvu povezali tudi z eno mandalo. Metka je bila v marsičem prva. Ne? Prva slikarka, ki je dobila tudi Prešernovo nagrado, dobro, pred njo je dobila Marlenka Stupica, ne? Ampak je vsem Marlenka bolj znana po ilustraciji. Metka pa je le polnokrvna slikarka. Ne? V tem času, ko je učila na akademiji, je imela blazno rada svoje študente. Zato je ena izmed pomembnih stvari te razstave tudi ta, da je bila pač, da imamo zdaj prvič situacijo, kjer profesor razstavlja s svojimi študenti. To je bila pač njena želja. Kibla portal je bila edini prostor, ki smo ga najdli v Sloveniji, ki je bil tako velik in ki so bili pripravljeni pač to razstavo tudi podpreti in narediti, da smo to razstavo lahko speljali. Metka ni imela otrok in njeni otroci so bile njene slike in pa njeni študentje. Zdaj, jasno je, da na tej razstavi niso predstavljeni vsi študenti, ki so bili pač njeni, ne? Ampak je bilo treba narediti neki izbor. Ne? Eno izmed velikih kvalitet se mi zdi pri Metki, ki jih je imela do svojih študentov, je, da je študente, za katere je ugotovila, da so talentirani, da imajo veliko željo ustvarjanja in da jih poganja ta raziskovalni duh v likovnem smislu ali pa v umetniškem smislu, da jim je pustila veliko svobode. Jaz mislim, da se na tej razstavi vidi ta polifonija, ta različnost vseh stilov, od abstrakcije do figuralike in tako naprej, do mogoče do koncepta, do videa in tako naprej. Se pravi, to ilustracije, se pravi, je puščala umetnikom svojo svobodo. Istočasno je bila pa tudi zelo stroga in zelo kritična do vseh študentov, v katerih je pač prepoznala, da ali pa nekak je mislila, da niso na nek način tako motivirani in da pač jih slikarstvo tako globoko ne zanima, kakor je pač njo zanimalo. Čeprav je bila zelo vedra in oseba, ki se je veliko smejala, ne, pa vsem v njenih slikah vsem prevladuje neka bolečina. Ne, mogoče včasih je tudi kakšen sram ali pa včasih je tudi erotika, včasih je tudi, kako bi rekel, strah, ne, usamljenost. Ne, ampak po drugi strani je
je ona tako obožvala lepoto, da je vso to lepoto na nek način čez to, čez vse te teme ali pa čez vse te psihološke elemente pokrila z nekim blazno estetskim, blazno lepim izgledom in je potem zaradi tega se ustvaril v njenih slikah tak zanimiv moment, kjer je neka otožnost in lepota istočasno delujeta na gledalca in se mi zdi, zaradi tega je tako fascinantna. No? In zaradi tega se jo ljudje ne naveličamo, ko jo gledamo skozi leta in prenese, ne, kako bi rekel, kritiko časa vedno znova. Metka Krašovec nas je zapustila 24. aprila 2018, ampak njena prisotnost in njene prisotnosti bodo pa vedno z nami.